Preden začnem podrobnejši opis teh izdelkov, je pomembno, da veste, da so dodatki k prehrani le dodatki. Torej tista pika na i k vašemu kvalitetnemu prehranjevanju in treningu. Zdaj, če moram izpostaviti izdelke, ki jih je koristno uporabljati in ki jih tudi sam uporabljam, je to v prvi vrsti definitivno beljakovinski napitek. To je osnova vseh osnov. Tako kot dodatek, kot tudi nadomestek obroka. In če se odločite recimo samo za en izdelek, ki ga bi uporabljali, potem je ta siguren prvi na listi. Drugi, ki so zelo koristni, so pa še multivitamin, omega 3 oziroma esencialne maščobne kisline, kreatin in eventualno ekstrakt zelenega čaja. Namen videa ni, da vam promoviram izdelke, ki jih sam uporabljam, ampak da vam pokažem oziroma prikažem, katere izdelke se splača uporabljati, v katere izdelke se splača vložiti svoj denar in v katere izdelke se definitivno ne splača vložiti denarja in je najboljše, da jih kar pozabite. Vama se na trgu ogromen izdelkov, ki naj bi dajali čudežne rezultate. Če odprete kakršnokoli revijo v zvezi s fitnessom ali bodybuildingom, boste videli, da na 90% straneh promovirajo izdelke s slikami prej in potem. Večinoma teh izdelkov je totalno neuporabnih. Obstajajo pa 4-5 osnovnih izdelkov, ki so zelo koristni in ki vam lahko zelo pomagajo pri vašem napredku, tako pri pridobivanju mišične mase, kot pri povečanju moči ter izklesanju mišic. Pri današnjem hitrem stilu življenja vam bo beljakovinski napitek definitivno v veliko pomoč pri nadomestilu 2-3 dnevnih obrokov. Je zelo priročen, zakaj? Pripravite ga lahko zelo hitro in seboj ga lahko vzamete kamorkoli. Sam uporabljam kot nadomestek obroka beljakovinski napitek iz soje. Po treningu in pred treningom pa uporabljam beljakovinski napitek iz veja, to se pravi iz sirotke. Drugi zelo pomemben dodatek je multivitamin. Multivitamin pokriva dnevno potrebo po vitaminih in mineralih in je v zelo veliko pomoč pri regeneraciji organizma. To se pravi, bolje ko boste spočiti, bolj ko se bo vaš organizem regeneriral, hitreje in boljše boste lahko napredovali. Potem so tukaj esencialne maščobne kisline oziroma omega 3. Omega 3 imajo zelo, zelo veliko pozitivnih vplivov na vaše telo, zvišujejo anabolični nivo hormonov, vplivajo na inzulin ter pospešujejo metabolizem za kurjenje maščob. Zdaj, takole bom povedal, da dobite zadostno količino kvalitetnih maščob, bi mogli 3-krat tedensko jesti sveže ribe. Zdaj, razen če niste ribič, ki vsak dan lovite na morju, potem je to zelo, zelo težko izvedljivo. V tem primeru vam pridejo zelo prav, kot sem omenil, esencialne maščobne kisline oziroma omega 3. Še en koristen izdelek, ki je že zelo dolgo na trgu in je zelo učinkovit, je kreatin monohidrat. 3-5 mg kreatina pred treningom, to je za majhno čajno žličko, vam bo v pomoč, da boste lažje dvigovali večjo težo, s čimer boste lažje povečali moč ter pusto mišično maso. Za konec pa je tukaj še ekstrakt zelenega čaja. Kot sem že v preteklosti omenil, vam bo pomoč pri zvišanju energije ter regeneraciji in topljenju odvečnih maščob. Torej, upam, da ste dobili kvalitetne informacije. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav.